Thank you.
Thank you.
Zavodom za gluhe in naglušne sem se prvič srečala pred 4 leti. Takrat sem na spletu iskala možnosti moje zaposlitve, nove, zasledila razpis za računalnikarja oziroma učitelja strokovnih predmetov iz računalništva na Zavodu za gluhe in naglušne. Prijavila sem se na ta razpis in bila sprejeta. Ko sem dobila potrdilo oziroma telefonski klic, da lahko pridem za septembrom delati na Zavod za gluhe in naglušne v Ljubljani, me je seveda bilo v prvi vrsti najbolj strah, kako bom jaz sprejela gluhe, naglušne, kako bom z njimi komunicirala, bom se sposobna naučiti znakovnega jezika. Nisem si sploh predstavljala, kako to izgleda, vse to je bilo za mene novo. Drugače pa prihajam iz Slovenskih Konjic in tam poznam njihovo oziroma naše društvo za gluhe in naglušne. In ena učiteljica na šoli, na kateri sem prej delala, je prav tako upravljala znakovni jezik oziroma tečaj znakovnega jezika, tako sem se pri njej pozanimala, kaj to pomeni, kako poteka znakovni jezik, kakšne so kretnje in takrat sem dobila prvi stik z znakovnim jezikom. Pridno sem cel mesec avgust prebirala te skripte in se nekaj osnovnih besed že naučila. Kljub vsemu pa 1. septembra, ko sem prišla v razred, je bil to en strah, kako bom, kako se bom predstavila. Doma sem trenirala pred ogledalom, v glavnem imela sem en kup vaj. Pa seveda ni šlo vse po planu, ampak počasi sem spoznavala tudi gluhe. Moram reči, da naši dijaki so bili zelo prijazni. Pomagali so mi pri učenju znakovnega jezika, dogovorili smo se, da me popravijo, ko bom narobe kretala in to so z veseljem storili, tako da moram se najprej v prvi vrsti zahvaliti njim, da danes znam toliko kretati, kot znam. Seveda pa sem se takoj vpisala tudi na tečaj znakovnega jezika, opravila teh 5 stopenj, ki jih pač pri nas na Zavodu za gluhe in naglušne lahko opravimo. Danes upam reči, da lahko samostojno vodim tudi pouk v znakovnem jeziku in da to ni noben bav-bav. Torej, za tiste, ki jih zanima, znakovni jezik, gluhota, poskusite odpreti nek nov svet, zanimivosti, prednosti. Doma z mojimi otroci zdaj veliko krat kaj pokretamo, tudi ko smo oddaljeni, lahko kar z roko kaj pokažemo, tako da je to tudi za nas slišeče, dobra zadeva, dobra stvar, resnično uporabna zadeva. No? Vseeno pa mislim, da naši gluhi v Sloveniji še niso najboljše sprejeti, da še veliko ljudi ne pozna gluhote. Jaz, ko srečujem, nekatere ljudi veliko jih zamenjuje, a potem, veliko me jih tudi vpraša, a potem berete z roko, ne, kako to, ne, pa pravim, ne, gluhota ni isto kot slepota, ne, veliko to zamenjujejo, moraš pač kaj pokretati, kaj povedati, z mimiko kaj pokazati, ne. Se mi zdi, da v Sloveniji še veliko ljudi ne pozna gluhih oseb, gluhote, njihovega načina komuniciranja in veliko se jih ustraši takrat, ko se srečajo z gluhoto. Je pa pri tem ena slaba stvar, to se je verjetno v medijih že veliko govorilo, ker to gluhoto tudi nekateri izkoriščajo, ne, po raznih teh destinacijah počitniških, kdo želi plačilo za, ker so gluhi in tako naprej in potem je tudi en tisti slab prizvok, ki ga nekateri imajo, ker mislijo, da gluhi prosijo za denar kar po ulici, kar pa v resnici sploh ni res. Ne. To se je tudi meni že enkrat zgodilo v eni gostilni, ko sem ga vprašala v kretni, kako mu ime, je pa takoj pobegnil, ne. Tako da ni to vedno resnica. Ne vem, jaz danes spoštujem gluhe, mislim, da se z njimi pogovarjam tako kot z vsemi ostalimi, poskušam kretati, ko vidim, da je v družbi gluha oseba. Mislim, da to ni nobena slabost, nobena ovira, da ne bi mogli normalno živeti, kljub temu, da pa se, verjamem, kažejo ovire za osebe, ki pač imajo težave na področju sluha, komunikacije in vseh teh podobnih zadev.